Nekdo, ki je bil v zaporu, je pač bil na prevzgoji in tam dejansko so zaposleni, kateri se res trudijo, pač da pride do nekega približka v glavi, da si nekaj narobe naredil in da si dejansko tam, ampak ti si svoje pač odsedel in ko prideš ven, si še vedno človek. Ja, bivši zapornik, ampak si človek. In jaz pravim tako, da si res vsak človek zasluži to drugo možnost in zasluži neko človeku dostojno življenje. Je pa veliko ljudi, ki pridejo iz zapora in dejansko nimajo kam. Nimajo nobenega suporta, kje bo živel, kje bo spal, kdo ga bo v službo vzel. Konec koncev rabi neko sigurnost, veliko je takih, ki bi radi delali in bi imel svoj denar, ne rabi prositi, ne rabi prositi države, ampak pečat, bivši obsojenec in stigmatizacija ljudi v naši državi je še kako boleča. In si res želim, da bi na drugačne ne gledali, da so drugačni.